Pozdravljam današnjega predavatelja, doktorja Janeza Strehovca, pesnika, filozofa, esejista in kritika ter velikega poznavalca in raziskovalca medijske umetnosti ter fenomenov množične kulture. Njegovo predavanje z naslovom Gibljive podobe danes se usmerja k obravnavi videoumetnosti v okviru današnje medijske kulture in družbenih omrežij, pri katerih se dogaja izjemen količinski razmah gibljivih podob, kar vodi, kot pravi avtor, tudi k novim kulturnim paradigmam. Pozornost pa bo namenjena tudi avtorski konceptualizaciji umetniškega arhiva Sreča Dragana, ki umetnika postavlja v novo izrazito konceptualno vlogo. Še nekaj o predavatelju. Dr. Janez Strehovec je direktor zasebnega inštituta za nove medije in elektronsko literaturo ter avtor 8 knjig z področja estetike, filozofije umetnosti, novih medijev in digitalne besedilnosti. Njegova najnovejša znanstvena monografija je Text as Right, ki je izšla lani v knjižni zbirki Computing Literature pri ameriški univerzitetni založbi West Virginia University Press. Janez Strehovec je seveda tudi avtor mnogih tekstov v razstavnih katalogih in publicističnih prispevkov o umetnosti Sreča Dragana, zato je to predavanje del programa ob Draganovi razstavi Prostor vržen iz tira. Hvala, ste prišli in prosim. Ja, hvala, gospa Kustosinja Adela, za prijazno predstavitev. Ta čas, ko sem z vami nekaj govoril, ste imeli priložnost že videti ta tape, ki ga pač ne še ima laufa, ali pa tudi ne. To je z ene razstave, v bistvu retrospektivne, Namjoon Paika, enega oziroma kar ta pravega začetnika videoarta v okviru evropske in svetovne neoavangarde 60-ih in 70-ih let. To je nekega obdobja, v katerem je izreden poudarek bil tudi na novih tehnologijah in seveda tudi na video. Pri tem pa je bil ta video tretiran precej drugače, kot se ga obravnava danes. To je bil v bistvu poseg takrat v televizor kot tisto škatlo, v kateri se je zbirala družina v teh domovih in v katerem je potekala tako rekoč enosmerna komunikacija od tega središča preko tega televizorja k občinstvu. Danes je to že precej spremenjeno, bistveno spremenjeno, gre za večkanalna razmerja. Predvsem pa je tukaj tudi danes izreden pomembno tudi, da gre za pač novo tehnologijo naprav za predvajanje in generiranje in tudi arhiviranje videopodob. Tehnologijo, ki se bistveno loči od katodne cevine, ki je bila takrat v jedru teh monitorjev. In profesor in pač moj kolega Srečo Dragan je tudi v teh projektih, ki si jih lahko gor ogledate, našel kar zanimive monitorje tukaj, z katerih so Kustosi in predvsem Španjol sestavili video stene in instalacije. Pač monitorje, ki so pripadali neki prejšnji paradigmi, to ne gre za tenke LCD-je ali pa LED displeje danes, ampak te škatle, v katere je posegu tudi Namjoon Paik in z magnetom moduliru sam ta prostor generiranja slike v katodni cevi. Skratka, šlo je za precej drugačno zgodbo in ta razstava je zame zanimiva tudi potem, ki je nek pregled tudi teh starih tehnologij, ki so danes prišle spet na plan, si jih lahko ogledamo. Ravno tako je njegovo sodelovanje s televizijo Slovenije in drugimi televizijami tudi zanimivo v tem smislu, kar je pač tudi nek dokument te, recimo, aplikacije televizije v smislu umetniških medijev. No, to je pač ta video, ki se nanaša na Paikovo delo, skočimo nekaj desetletij naprej, to pa je umetniško delo kot aplikacija, umetniški projekt kot aplikacija
XYZ na robe od skupine Jodi, v bistvu od nizozemsko-belgijske dvojice Jodi, ki sta ena izmed začetnikov tako imenovane spletne umetnosti, netarta, webarta, kot pač to imenujemo. Ta projekt je zanimiv potem, kar zdaj lahko vidite, da so udeleženci tega projekta, pač mladi ljudje v tej galeriji, vsi opremljeni z mobilnikom in sicer iPhone-om in dobivajo online neke informacije, neka navodila, kako se gibati, kaj početi in vsak je v nekem svojem svetu. Recimo, en 30 let nazaj prišel, 30 let prej, če je prišel, rekel, to so pač eni omejenci, ki vsak zase nekaj delajo. V resnici je pa to paradigmatično za to, kar se danes dogaja. Smo tukaj in smo tam, smo v tem realnem prostoru in svetu in smo hkrati potisneni tudi v ta, smo tam pač v teh virtualnih okoljih. Naša resničnost je povečana oziroma oplemenitena resničnost, kot bi profesor Solina rekel in prevedel ta izraz augmented reality in ta pis, to delo dobesedno, kar zanimivo dokumentira to kompleksno resničnost, v katero se današnji uporabniki vstopamo. No, to sem samo za začetek, pač ene pogled v Namjoonpaeka in staro paradigmo televizije. On se je prav s TV medijem ukvarjal, danes je tudi zelo težko samo video govor, ki je zmeri manj v tehnološkem pogledu razlike med napravami za proizvodno video in tistimi za proizvodno filmov. Naslov tega predavanja je gibljive podobe danes, pač ob tej razstavi. Danes stopamo v svet, ko so te gibljive podobe niso več tretirane kot neki ekstra, ampak so integrirane, kar se da v našo vsakdanjost. Po Cogitu mislim torej sem, ali pa literat v elektronskem mediju, Mark America bi rekel, je rekel včasih, I link, therefore I am. Povezujem se, torej sem. Smo danes priče nekem drugemu kogitu, namreč vizualnemu kogitu, fotografiram, torej sem, snimam, torej sem. Gibljive podobe so zmeri bolj integrirane v družbeno mrežje in aplikacije, od YouTube-a, Instagrama, do Snapchata in podobnih. Za vse te so značilne zmeri bolj tudi neke omejitve. Skratka, srečujemo se s tekstom, podobami in videi z omejenim trajanjem. Človek bi včasih rekel tudi hvala Bogu, ne, ker je fajn, da se na določeni točki vsa ta stvar neha, da se neskončno ne kopiči in ne naklada ta polucija vizualnega, v katero danes tudi stopamo. Po krivulji eksponentne funkcije se v sedanjosti kopičijo kulturne vsebine. Oblikovane z različnih postopki v različnih medijih ter s hibridi in amalgami med njimi. Recimo 500 milijonov tweetov dnevno, 2 milijardi Snapchat video dnevno, kar oglejte si jih. Ne. Kultura instantnih in kratkih vsebin s kratkimi časovnimi formati se srečujemo v množični kulturi. Kratke vesti, kratke zgodbe, dvominutna vožnja z vlakcem smrti v tematskih parkih, kratki časovno omejeni so Instagram video od 3 do 60 sekund, SMS-i že od nekdaj veste, da so tudi omejeni, prav tako tudi tviti na 140 znakov. No, ta diapozitiv je z enega mojega pač za tuji javnosti namenjenega predavanja. Jedro tega je pač, da smo danes obkroženi s temi zasloni, še posebno zmeri bolj na mobilnih zaslonskih napravah od raznih prenosnikov, konzol, GPS naprav in seveda mobilnih telefonov, tablic in podobno, ne. Da smo priča danes neki tekmi, ki poteka na zaslonih, tekmi za pozornost. Številni zasloni danes, tako rekoč, to je povdarek z tega citata, ne, iz Steven Schaffera tekstu o po filmskih afektih, recimo piše, da pač danes te številne zasloni tekmujejo za pozornost in v teh
pa v tem stanju moje oči več ne vedo, kam pogledati. Ravno v tem je pač bistven poudarek, ne, mislim, današnji obiskovalec, gledalec je zmeri bolj tako rekoč zmeden, ne gre več samo za video, ta video stena, ki je včasih, kvazim, si jo videl v kakšnih razstavah ali pa v klubih, v okviru televizije, je danes postala pomnožena, obkroženi smo z množico teh zaslonov z gibljivimi podobami. In gledalce zmeri bolj zmeden, ne ve več, kako se orientirati, kaj pogledati, čemu namen pozornost. In to je pa seveda danes blazen izziv za ustvarjalce teh kulturnih vsebin, ki so pač zmeri omejeni in ti postopki, ki omogočajo takšne zgostitve, ki smo jim danes priča, torej omejitev na omejenost število znakov, postajajo paradigmatični za sedanjo množično kulturo, ki je področje z velikim smislom za nagovarjanje današnjega posameznika. Kratki rez in digitalno oblikovanje se z glasbenega videa kot v 80-ih letih preko MTV-a uveljavljene zvrsti širijo na filme, ki pogosto učinkujejo kot zaporedje kratkih videov tudi pri visokoproračunskih uspešnicah. Priče smo nekemu učinku elevator pitch, kot ga jaz tudi v tej knjigi recimo nekaj omenjamo. Eno poudarek imam v kakšnem razdelku na poetiki elevator pitcha. Elevator pitch je tle mišljen kot govor, kot neka predstavitev, elevator pa kot čas, ki ga porabi dvigalo v ameriških stolpnicah, da pride od spodi do gor. Skratka, ta fora, ta kratek čas v bistvu ne bi bil čas, ki ne bi kot neka norma danes velov recimo v ameriškem biznisu, ne, da predstavaš, promoviraš nek izdelek ali pa ko prideš na pogovor za službo, da se predstaviš ali pa da neko politično idejo. Skratka, nič nakladanje več, ampak vse skoncentrirano na kar se da intenziven čas. Intenziven čas nafilan tako rekoč s specialnimi efekti. Pogosto je že ena minuta veliko, toliko časa lahko sredotočeno spremlja YouTube video, potem pa se začne pač gledalčeva pozornost skokovito usikati. To na neko izjavo ene pač strokovnjakinje za YouTube upiram, skratka, da koncentrirano sam še prvo minuto danes gledaš ta video, če te potem začne stvar dolgočas, mislim, potem te stvar že začne dolgočasati, že skušaš takoj klikati in preidati k drugemu. Ta današnji posameznik je obdan z množico breaking news in breaking events, ostaja odprt le za stvari, ki ga silovito nagovorijo. Če rečemo, da ga ne pustijo hladnega, ni dovolj pozoren je na tisto, od katerega je zadet in kar ga vključim priklene. Recimo že Walter Benjamin je v tistem eseju o umetniškem delu pisal o dadaistih in njihovih projektih, pri katerih ki so zadeli opazovalca, ki so imeli neko taktilno razsežno, zadeli so ga kot izstrelek. In fora je danes dobesedno, da zainteresiraš gledalca. No, tle jaz posegam k zdaj v naslednjem diapozitivu k filmu Mad Max Fury Road, to je v bistvu četrta verzija Mad Maxa iz kakšnih dve leti nazaj. Lanski, ko sem se vračal pač z Mexico City, sem na enem zaslonu pri sosedi gledal prvega Mad Maxa, na drugem, na svojem pa tega četrga in to je izreden zanimiv to opazvati, kako je ta montaža naskončil, mislim, blazen hitra postala, kako se je to spremenil, kako gledalc je dobesedno bombardiran s temi zgoščenimi videoinformacijami. Vam bom pokazal en kratek video. Gre za nek tip center framed montaže, pač tega editinga, ki je izreden zanimiv, kaj ti stalno pred očmi, pred nosom, tako rekoč se ti stvari
dogaja. No, poleg tega osrediščene montaže, ki pač bistvene te komponente podobe pelje tako rekoč pred nos in mu tam odvrti, skratka, da gledalcu ni treba več gledati v stran ali pa si pridomišljati, kaj je zunaj vidnega polja, kar je recimo nujno pri kakšnemu Hitchcockovi filmov. Skratka, je tudi tisto važno, kar je zunaj kadra, recimo je Pascal Bunica pisal, ne, je danes, zmeri stvari so postale naravno obscene, v smislu tega, kad bi Baudrillard rekel, prikazati bolj vidno od vidnega, mislim, organizirati prostor v smislu te poudarjene do neke obscenosti, stopnjevane v narekovajih nove vizualnosti. No, poleg tega dela množične kulture, ki jo upeljuje recimo tudi film, so zame zelo zanimive tudi videoigre, še posebno te videoigre v zvrsti first person shooterjev, pač prvoosebnih strelcev, bi človek rekel. Stvari so ti v videoigrah nekje zmeri bolj tudi privedene pred nos, da lahko na nje streljaš. In tudi ta videoigre, mislim, tudi te videoigre postajajo paradigmatični medij za razumevanje medijske kulture in umetnosti. Zame se tudi pisec tvita v določen pogledu spreminja v nekega first person shooterja. Tudi tviti se mi zdi, da so zmeri bolj center framed, kot smo prej videli, da tako rekoč ob tem množici tvitov je tudi tvoj pogled zmeri bolj na tekst osrediščen. Zmeri manj čutiš potrebo, da bi takoj začel od leve proti desni skenirati, ampak takoj že v sredini stavka, kaj zem po treh, štirih besedah skušaš, da boš našel tisto, kar je jedro enega tazga teksta. Mislim, kar je jedro teksta. Teksta, ki postaja tudi zmeri bolj vizualen, skratka verbalno se danes zmeri bolj povezuje tudi z vizualnim in auditivnim in če hoče tudi taktilnim. Tudi ta uporabnik novomedijske umetnosti, ki je nagovorjen v teh delih, se spreminja nekje v first person viewerja, readerja, listenerja. Danes, pač, ko govorimo o teh stvarih, ne trdim, da so dobre. Ne. Mislim, ko danes omenjam pač to tekmo, to dejstvo, da oko več ne ve, kam gledati, ne. Mislim, na kva pogledati. Tekmo za pozornost, se moramo zavedati, da so te stvari definitivno nekje integrirane tudi v neoliberalistično ekonomijo finančnih trgov in tako naprej, ker je tudi vse v smislu nekega stopnjevanja in boja za pozornost in za tekme med komponentami, ki se na trgu pojavljajo. No, kaj s to pozornostno ekonomijo, attention economy, kot jo je Goldhaber, pa tudi drugi, to je Michael Goldhaber,
in še ne par drugih teoretikov je o njej pisalo. Na ravni doživljanja pa spremljam te današnje medijske vsebine, udarnost, prizadevanje k temu, da zadenejo gledalce, opozorijo nas, so prepričljivi, nas ne pustijo hladne, ampak nas pač ogrejo, zakaj ne, zelo preprosto rečem. Takšna usmeritev izhaja iz pozornostne ekonomije, povezane s pravcatimi tekmami med kulturnimi vsebinami na zaslonih z namenom, da zavzamejo čim bolj opazno na arbitrarno mesto. Tako selfie, YouTube videi, Snapchat, vsebine in tweeti sodelujejo v teh tekmah. Pozornostna ekonomija, mislim, ena čist preprosto rečen, eno stališče Gold Haber je o tem, da pač danes je bistvena pozornost. Dnar bo že potpošel, ampak moraš se pač fajtati, boriti za to, da svojimi deli dobiš neko pozornost. No, v tej medijski pokrajini, nasičeni s temi zasloni, ki šibajo gor in dol, in katerih začetnik je, mislim, te po svoje medijske pokrajine, Nam June Paik s svojimi inštalacijami, je na ta fenomen je za njo opozoril Fredrik Jameson v svojem že legendarnem in starem eseju o postmodernizmu, ki je tudi v slovenščini, tle manj citati za angleščine. Namreč le se pojavlja vprašanje, kako gledati te instalacije, kvazi, ko imate 36, 64 ekranov, še več ekranov lahko, v nekem sred nekih rož ali pa v travi in tako naprej, kako se osredotočati, gledati sam enega ali ne. On meni, da je pravilen pristop prav to, da gledaš vse, vse zaslone naenkrat v njihovi radikalni in naključni razliki, podobno kot nekje v tem Davida Bovija, The Man Who Fell to Earth, pač glasbenem videu, v katerem je predvajanih 57 televizijskih, na katerih se predvaja dogajanje na 57 televizijskih zaslonih pač sočasno. To je dejansko izziv, ne? Mislim, dobesedno je posameznik pozvan, da skenira to celoto, ne pa, da se osredotoči zgolj na enega in misli, da bo iz tega neko zgodbo dobil. Mora imeti, mislim, tudi posameznega, ampak vendarle tudi to celoto in neko svojo zgodbo najde tudi tem. No, posebno z videa, pač z mojega backgrounda v filozofiji, je en zelo zanimiv tekst od Mauricija Lacerata, ki se ukvarja tudi z družbeno teorijo operaist, je meni se zdi, tudi je en tekst o videu, ki ga razume predvsem kot vibracije in pretrese svetlobe. Za video je bolj kot lovljenje sledi svetlobe na zanje občutljivi podlagi. To je bil pač filmski trak svojo kemijo in fiziko, bi človek rekel, ne. Bistveno ukvarjanje specifiko medija, to pomeni tle predvsem s svetlobo. S pomočjo naprav za krčenje in širjenje videokamera modulira tokove elektromagnetnih valov. To se predvsem še na ta star video nanaša. Bolj kot sledi reprodukcije stvarnosti, so video podobe oženja in širjenja, vibracije in pretresi svetlobe. Za video je bistveno ukvarjanje svetlobo, moduliranje elektromagnetnih valov, povečave, krčenje in vibracija svetlobe, kristalizacija snovi podobe časa. Ne gre za prikazovanje in pripovedovanje, ampak za opis dogodka in intervala, ki je njuno vidno, kajti video kristaliziranje. Pač to je tudi od, ima eno referenco pri tem na Bergsona. Mislim, to pa je video v smislu nekega umetniškega videa, ne pa recimo nekega selfija kot novodobnega avtoportreta in po svoje ne le avtoportreta, tudi neka filozofija selfijo je danes izredno zanimiva, ne? Kajti na nek način s tem, ko se sam fotografiraš ali pa video snemaš, ne? Odpravljaš tega sočloveka, tega drugega, tega snemalca, potrebo po njem. Mislim, gre za neko solipsistično in egoistično dejanje, po svoje pa tudi neko sramežljivo dejanje, terapevtska potreba, da bi svoj dejanski videl skozi korigiral tudi v živo,
pač v tem fizičnem prostoru s temi videopodobami, ki jih dobiš skozi selfije. No, tukaj pa še en točo na čuvim projekt, tudi zanimiv, kjer bomo videli, pa, da je pa avtor, pač recimo umetnik videoinštalacij, pa novomedijski umetnik, sploščil en video Johna Smitha, da ga čuvim, ga mi 76. leta iz časa v prostor, video je razpotegnil v neko podobo in zdaj laufa na nej. In tukaj smo spet izvani, kako to gledati. In on tle prav, ne, da je, gre si spet izvan, kot, da bi kot nek lačen gledalec skušal pogledati celoten film naenkrat. Vendar pa je ta hipotetičen gledalec po svoje tudi neka vrsta stroja. In tle en drug avtor Bressonov omenja, da vse to spet spominja na pač stroje, algoritme in tako naprej, ki so na delu pri borznem trgovanju danes bistveno vezanem na algoritme, gre za tako imenovan high frequency pač financial trading. No, ta projekt žvečanja si poglejmo. No, to je bil pol uren kratek film in zdaj, mislim, malo krajši kot pol ure, no, in vsaka vrstica je zdaj, vsi posnetki so v eno vrstico dan. Kot v knjižno, stran knjižne knjige je zdaj zložil to. In spet, kako to gledati, kako to dekodirati, natančen bi to analiziral pač nek naprava za skeniranje. Imaš pa možnost, da tudi stvar zaustaviš in se ogledaš. No, ko govorimo o teh gibljivih podobah danes, njihovi ogromni razširjenosti, je zanimivo omeniti tudi nek fenomen mašinime, pač gre za besedo sestavljeno iz stroja in kina, pač filma dejansko to prevedene. Gre za filmi, ki so narejeni z napravami za generiranje pač videoiger, s tehnologijo za videoigre generiraš te filme, mnogi med njimi so tudi pač vključeni v galerije, pač imajo nek umetniško funkcijo. Upam, da se bo videl, ja, bi en primer si, pa samo da vidite, o čem govorim. Vse, ta ni nič, Flower Girl, ni nič posebnega, ampak sam tako, da vidite te liki, ki jih uporabljaš drugače, pač v računalniških igrah so kar naenkrat pač modificirani in vstopajo v neko drugo zgodbo, v kateri pač gledalec pa ne strelja na njih, ampak je pač to kot film z neko svojo logiko. To je pač ta estetika, človek rekel, in poetika video in računalniških igr, ta način gledanja, pač ta prostor, ki se tako odpira.
Skratka, itd. Mislim, to si lahko tudi dosti bolj značilna dela v tej zvrsti ogledate. No, sam večkrat o tej o situaciji današnjega posameznika govorim v smislu nomadskega kokpita, nomadi kokpit v smislu položaja, v katerem smo danes, ko smo okroženi z mobilnimi zaslonskimi napravami in te pač naprave zmeri bolj oblikujejo način, kako mi sprejemamo resničnost. Med hojo, med gibanjem ali pa med vožnjo z avtom gledamo na nje in med tem časom pač tudi kontroliramo vrsto pravil lahko v realnem času na drugih mestih. Smo, kot smo videli v tisti aplikaciji Jodijev, smo tukaj in smo tam. In en tekst, mislim, ki nastaja v takem okolju, je od Elena Wigelova tekst How to Rob a Bank, ne, mislim, ljubezenska zgodba v treh delih, ki je delana kot aplikacija za iPhone. To je čisto enostavna zgodba, ampak upele nas v to, kako v bistvu danes zgodbe nastajajo. Pri svojem tem življenju se ukvarjamo, pa nenehno smo odvisni od teh, od googlizacije, od Google, od teh zadetkov ali pa zadetkov teh aplikacij na mobilnikih. Takoj imaš tle razne pač ponudbe za to, kaj je jedro pač ropanja, kako to organizirati in tako vodne pištole za hec malo, izbira pištol, greš na eBay takoj pogledati spet na drugo aplikacijo in evo, policija začne to spremljati. Pol AT&T tle sodeluje. Po vprašanju tega denarja, pokojnine, kva če te zadane, mislim, če te umreš med tem vprašanje pač o poroke, ti piše, mislim, je tudi v eni od teh moral sense of test in tako ne. Mislim, to je pač video o tem, ampak da gač to laufa na, kod aplikacija na pač jabolkovem mobilniku. Evo, danes pisatelju ni treba več, da bo pisal, po kateri poti bi šel do kje, ampak vključaš ta zemljevid na takšni aplikaciji, recimo na Google Earth ali pa kaj tazga. In tle imaš tudi razne izbire, ni nujno, da je boljš, po kateri poti bi šel. Ko te zanima vreme, evo, se z enim weather channelom ukvarjamo in to skratka. Evo, Instagram tudi v tako zgodbo vključe, skratka, ni več ta nastavke vezana verbalnost v ospredju, ampak pač te stvari iz teh medijev, ki nam začrtujejo to našo resničnost, skratka. Skratka, tudi to naše izkušnjo hoje se zmeri bolj integrirajo ti podatki iz oddaljene v narekovajih resničnosti, pač iz podatkovne virtualne resničnosti.
Ta tekst, ki sem ga prej, mislim, tekst v narekovajih, pač to zgodbo Elena Bigelova, sem jo prej bežno smo še skozno, je primer neke nove medbesedilnosti, ki je omogočena z uporabo ključnih družbenih medijev in poglavitnih naprav današnje medijske kulture. Je zgodba in je hkrati njena interpretacija, kajti ni le fikšen, narejena iz tweetov, retweetov, Google zemljevidov, FBI podatkov in Instagram posnetkov, iskan po spletnih trgovinah, Amazon, eBay, ampak so vanje opletena tudi pojasnila s pomočjo Wikipedije, spletnega Webster slovarja in filmskih posnetkov. Njena referenca ni nič manj kot v roparskem paru, v spletnem življenju samem, in življenju, ki poteka na mobilnikih. Skratka, avtor se tle nekje po svoje šuvrnin, hkrati pa porabil vse te vizualne, auditivne in verbalne podatke, ki jih dobivamo skozi te zadetke na mobilnih napravah. Danes je videti, da je ta naša podzmeri bolj funkcija teh podatkov, ki jih sprejemamo od teh naprav, ni rečen, da bomo od točke A do točke B prišli, ampak bomo šli na točko C ali pa D, odvisno od nekega klika. No in tle je zanimiv tak fenomen tudi od Sreča Dragana, instalacija za mobilne in lokativne medije, flanker ali pa digitalni flanker, ki tudi omogoča neko po svoje spoznavanje mesta v smislu neke kot mesta vezanega na določene literate, ko poskeniraš pač črtno kodo od pred hišo, kvazim, Lili Novi, se ti pesmica izpiše na zaslonu, ampak mislim, gre tudi za neko družabnost, na koncu se ti flankeri zbere v enem prostoru in tam, ki ima tudi prostor neke družbenosti. Avtor s tem posega tudi v ta prostor druženja, izmenjave mnen, je skratka tudi zelo konceptualen. Tu so razni moji teksti iz zadnjega obdobja, ravno ta je februarja letos izšel, to sem mimo grede. Da se spet vrnemo, spet malo nazaj še k tej množični kulturi in po svoje pa to se tiče in zadeva tudi nas. Ne. Pozornost današnjih gledalcev, opazovalcev in tako naprej zmeri bolj ogrožena. Današnji posameznik zgublja to sposobnost, da se koncentrira na določeno podobo, da je pripravljen na neko dolgo pot v ozadje. Ne. V estetiki poljskega v nemščini pisočega fenomenologa Romana Ingardna, ne, imamo zanimiv opis tako imenovane prvobitne estetske emocije, ne, ko more biti gledalc pač najprej zadet od nečesa, ne, in, na neki podobi. Ne. In potem se odpravlja na neko dolgo pot, tako rekoč, v ozadje tazga dela. Ne. Mislim, to pol tudi v drugih tekstih piše o tem, o strukturiranosti ozadja. Skratka, najprej je zadet od tiste pač neke točke na delu, in, ki sproži pa njem neko emocijo in potem začne pa počas opuščati to praktično vsakdanje stališče. Stališče naravnano k reševanju nalog v tem svojem vsakdanjem življenju, k tem ciljem, usmerjenem različnim ciljem, pomembnim, manj pomembnim ciljem življenju in se potem zmeri bolj osredotoča na to delo in ko potem si ogleda to njegovo prvi plan, realno spredje in gre potem to tako imenovano v fenomenologiji rečeno irealno ozadje, ki pa ima celo vrsto plasti. No in ta gledalec pol počas pa se odpravlja v to pot zmeri bolj v ozadje, prodira pro tej ideji dela. In
ko se to ratuje, še lepo poti, potem se mora pa tudi vračati. In Ingarden piše, da je ta povratek iz tega estetskega stališča, ko postaviš oklepaje, ko gre za ta bracketing, v angliški rečeno ali pa Einklammerung, po nemški, mislim, tega praktičnega vsakdanja stališča, da je to ena najtežjih stvari v človekovem psihološkem življenju, spet, ko jazem nazaj iz te zgodbe, ki si jo napletu o kakšnem Botticellijevem ali pa Da Vincijevem delu, spet nazaj pridati, recimo, v svet osebnih avtomobilov, loncev, mobilnikov in tako naprej. Skratka, danes se pač smo ta naša sposobnost, da stvari pač predvsem nadaljavo percipiramo, postaja zmeri bolj ogrožena ravno za tega nenehnega bombardiranja z temi kratkem času artikuliranimi informacijami in tako naprej. Tle je nedvomno tudi Erceler pripovedni kot od tekst, esej od Benjamina tudi relevanten, v katerem pa zapostavlja to informacijo, ki živi pač tis kratek trenutek in na drug stran pa zgodbo. Zgodbo, na kateri se te avtorske sledi kot sledi lončarja na glineni posodi, so nekje vtisne, na drug stran pa ta popolnoma brez, mislim, na nek način prazna algoritemska, mašinska informacija. Ne. No, tle večkrat citiram pač neko, že dolg časa, ker je ta profesorca na enem forumu to izjavila, misel prav, da je hiperlinkanje, pač povezave v tem, ne, v svetu googlanja, ne, da je spremenilo način, kako bere njeno pozornost. Rada bi se na eno stvar skoncentrirala, to, da videti je, da je takoj spet ven pade, je zmotena, kajti vsak e-mail ima to ona, sam še sekundo do tri sekunde časa, da zagrapni no, pozornost, sicer ga zbriše. Ne. Važen je prav ta kratek interval tukaj. Ne. Ali pa Sherman, Tom Sherman v enem tekstu piše, ne, o naših pač teh navadah, ki so pač ravno tako ogrožene pri multitaskingu, ko pač moramo oddajati informacije v času, ko jih tudi že sprejemamo. No, čas je, da se pač zmeri bolj približam spet delu Sreča Dragana in te razstavi, ki je zame tudi nedvomno izziv v marsičem. No, kaj je zdaj to, ne? To je pa pesniški generator Taroko Gorč od Nika Monforta, zanimiv potem, da je on pustil, to je pesniški generator, poetry generator, bi rekel, pač kot neka zvrst elektronske literature, v kateri pač izbereš določeno količino besed in jih program začne te povezave iskati, mislim, in generirati nek tekst. Taroko Gorč je drugač pač neka soteska na tajskem. In stvar je pa zanimiva potem, ker je tle ta umetnik ni pač naredil samo svojega dela, svoj pis, ampak je omogočil tudi celi vrsti, kvazi 20-30 in svojim prijateljom, kritikom, drugim umetnikom, da so na podlagi odprte kode začeli tudi oni, da so izpisani njihova dela, da so začeli proizvajati pač v njegovi maniri svoje tekste. Skratka, tle smo pri situaciji, da je umetnik nekje pač ne dela samo dela, ampak omogoči neko platformo, neko prostor, to je tudi Srečo Dragan recimo v okviru pedagoških ga dela, imel blazen smisel za to narediti prostor, v katerem
se upisuje nek širša kreativnost, nek širše delo, ne, da ne gre samo za pač, da gre za odpiranje ne širše kreativnosti. No, to je od Carpenterjeve delo pa Along the Briny Beach, ki je zanimiv po svoje, pa to v tem smislu, da tle gre tudi v bistvu za besede, podobe gibanja, kot jaz temu rečem, ne. Tekst v gibanju, tekst, ki ima tudi filmsko razsežnost, tekst, ki se ga tudi gleda, ne, mislim, ki ne gre sam za dekodiranje pomena, ampak se je fajn zaostal tudi pri tej, kot bi Gardner rekel, kako posamezna črka ali pa beseda zgleda, ne. Izziv je tudi, kako to brati s tako brzino, ne, mislim, to tle gre spet pa za zmedenega bravca, ki težko sledi te reki besed. No, tle po angliški približno povedam to, kar sem raven kar povedal. Tu v zvezi s tem, recimo, in kar sem, ko gre recimo danes za videoinstalacije, za nove generacije umetniških filmov in tako naprej, je zanimivo pogledati, je tudi na dela tekste Willema Flusserja in na njegov koncept tehniške podobe, ki je bistveno konceptualna, bi rekel. Podoba, ki se usmerja na tekst, ne pa na nek realni analogon v naravi, v zunanji resničnosti, ampak je podoba, ki je narejena z aparatom in dekodirana z aparatom. Če prej na tisti čuvim projekt pogledamo, si lahko ga interpretiramo tudi v smislu tehniških podob, v smislu tehniškega pisanja, recimo pa fenomen prej omenjenega Taroko Gorč projekta Monforta. Tle samo, to iz enega mojega drugega predavanja vzeti, pač neka tehnologija, ki je tle, se tle uporablja, je tako imenovana druga tehnologija, o kateri je pisal zame Benjamin, zanimiv avto še zmeri, ne, Walter Benjamin, pač ena tehnologija v smislu tiste, ki je jedro izkoriščanje narave, to je tako imenovana prva tehnologija, druga pa je igriva tehnologija v smislu nekega drugačnega odnosa do same resničnosti. Tehnologija, ki ima tudi tako imenovano terapevtsko funkcijo, kot je imel film pri njemu, kino, ki je on tudi veliko pisal. No, tle smo že, recimo, no, lahko si tudi to ogledamo, recimo ta koncept Taroko Gorč, tiste tekstovne instalacije, ki dol laufa in ki jih številni umetniki pač na njej sodelujo, je podoben projekt tudi odpehana Makrolab, ki tudi ni sam na sebi, pač je zanimiv in ni. Zanimiva pa je vsekakor ideja in praksa, mislim, tega projekta v smislu, da je to prostor, laboratorij, v katerem sodelujejo tudi drugi avtori, da je neka platforma, ki omogoča njihovo sodelovanje. Srečujemo se pač z neko drugo vlogo umetnika, ki ni pač le v smislu, da bi ex nihilo delal neka dela ali pa pisal nek tekst ali pa neko, na neki podobi skozi gradil, ampak je veliko bolj konceptualna. Tu recimo Boris Groys v spisu, ki je tudi v tisti knjigi, ki sem jo uredil, Teorija sodobne umetnosti, je čista komercijalen naslov, pred kakšnimi 15 minuti je šla pri Ugodi, je pisal, ne, instalacije Kabakova se zbirka objektov, besedil, risb, slik in komentarjev. Vsi sestavni deli teh zbirk opozarjajo na nekaj drugega,
na druge fiktivne ali realne avtorje, anonimno množico, množično proizvodno besedil in slik, citate iz vsakdanjega življenja. Instalacije Kabakova so, implicitno ali eksplicitno, organizirane kot muzejske razstave, kot institucionalizirani prostori za primerjavo visoke in apropriirane nizke kulture. Skratka, tukaj umetnik prevzema tudi neko vlogo kustosa in tu kustos te razstave Španjol recimo zanimivo piše, ne, da je avtorska konceptualizacija lastnega arhiva ena temeljnovih Draganovih strategij zadnjega desetletja. Na ta način poskuša prispevati k reševanju strokovne zagate arhiviranja novega medijskega dela ter dokumentiranja in predstavljanja nestabilnih medijev, kot so performansi, dogodki in akcije. Svojega dela ne prepušča poskusom avtentične prezentacije izvirnika, temveč aktivno posega v polje interpretacije. No, to je po svoje zanimivo in izzivalno, ne? Kajti tle imamo po svoje kustosa Španjola in imamo po svoje tudi Dragana nekje v vlogi kustosa in arhivarja, kajti on ima blazen smisel tudi za, da se čez desetletje, dve, tri vrne k tistim delom in neko novo interpretacijo tismu da in pove tudi, kako tak na autentičen način interpretira tako delo. In tle je pri meni zame izredno zanimiv fenomen te konceptne table, ki spremljajo te razstave, postavljene v sobanah, vezane na posamezna desetletja njegovega dela. Ne? Konceptne table, ki jih sam razumem kot nek, tako rekoč kot nov medij. No, pa te razstavi, skratka, se srečujemo z dvema ločenima nalogama umetnika, oblikuje dela, torej videotrakove, videoinštalacije, robote v umetniški funkciji, dela mobilne in lokativne umetnosti, konceptualne intervencije, happening je torej to človek rekel iz prve roke, ne, potem se pa k temu vrne in ob njih tudi gradi na neki interpretaciji. Pripravi, torej aranžira, sestavi, ureja, digitalizira, tudi s pomočjo sodelavcev, ne, konceptualno ureja, selekcionira, tako narejena dela in iz njih naredi novo celoto. Sedanja razstava je več kot samo vsota njegovih razstavljenih del, ampak nov projekt, nova konceptualizacija in nova interpretacija. No, to ima seveda predvsem tem tudi glavni kustos te razstave pomembno nalogo, ki je dejansko, ko je podpisan po to razstavo, je tudi nek drugi umetnik pred tem. No, razstava je zame tudi vožna, potovanje, zgodba. Razstava, če samo pač neki, ni nek prostor nametanih artefaktov, ampak je fora v nej, pač fora v narekovajih, da je aranžirana tako, da gledalcem omogoča neko zanimivo potovanje skozi to in neko zgodbo, ki jo sami pišejo. Prostor vržen iz tira implicira tudi čas vržen iz tira, to je bil tudi naslov njegove razstave v Modernis 2000. Gledalc te razstave stopa v različne sobe, ki zajemajo na določena obdobja vezana dela. Vsako tistih del žarči določeno materialnost in krati zgodovino, spostavlja dialog s takratnim časovnim kontekstom, kaj znam, recimo fenomen človeka na Luni. To je razstava tudi nekje v znamenju re, sem videl, rekontekstualizacija, rekonceptualizacija, reenactment, rekonstrukcija, ponovna branja. Razstava je pač v mnogočem konceptualna, opozarja pa tudi na opazno vključevanje Dragana v sodelovanju skupino OHO v umetniški konceptualizem 60. in 70. let 20. stoletja. To je pač tradicija, ki jo opredeljujo med znanimi umetniki, recimo Sol Levit pa Jozef Kosut in takratno umetnost happeninga. Nikako ne gre torej le za video, kjer je Zmišo Dragan pravljal pionirska dela, ampak tudi za interaktivne video instalacije. Zame je bila zanimiva tista video stena, ne, video wall, predvsem s temi starimi
monitorji, ki so se tle pač v galeriji našla, ne, skratka, da ni to samo na video, pač na leta pa LCD zaslonih, ampak na avtentičnih monitorjih, kot so jedro raznih teh prostorskih videoinstalacij, Nam June Paik ali pa Marie Lafontaine in drugih videastov. Gre torej tudi za interaktivne videoinstalacije, videostene, happeninge, konceptualna dela, novomedijske projekte, recimo Flanker, ki posega na področje lokativnih in mobilnih medijev. Kot sem že omenil, so zame zelo zanimive te konceptne table. To so nekakšni vizualizirani statementi, pojasnila, komentarji, skice, dopolnila k predstavljenim delom in hkrati nov umetniški, ne samo umetniški, to pač vprašaj, to sem mi tako favsklon napisal konceptualni medine. Avtor je v določenem zgodovinskem času naredil delo, desetletje, dve ali še daljše časovno obdobje, kasneje pa se vrne k njemu in ga vključi v nov kontekst in novo zgodbo. Tudi razstavo, mislim, je treba aranžirati kot zgodbo, upeljati dinamiko med razstavljene komponente. Kustos je, hudobno rečen, nekaj nadumetnik, vendar pa v tem primeru kurira umetnika, ki je pa tudi kustos po svoje, podobno kot, če bi, mislim, tako izrazito ne, ampak vendar kot če bi kuriral projekte Ilija Kabakova, ki je tudi, recimo, si zelo prizadeval za interpretacijo teh svojih del. Umetnik kot kust je tudi nekje lahko kustos in konceptne table so njegova pomembna orodja. No, ta diapozitiv sem naslovil v znamenju še enkrat. Zanimiv je ta fenomen recimo pri 72 urah zime in jeseni, ta je reenactment iz Tivolija, ko v galeriji nimaš samo pač videopodob robotov in podobnih stvari vezanih na tehnologijo, ampak tudi drevo, to me spominja pač na postdigitalno in postinternetsko umetnost, ki obravnava te nove medije kot samo enega izmed medijev in ga vključi med druge čist enako vredno. Vsak hype bi danes lahko rekel, v zvezi z internetom je mimo, ne, je postal že dolgo časa, o tem govoriti samo, zakaj bi ga pa zavrgal, ampak je fora, da tudi te digitalne medije ali pa online povezave vključaš v ta dela in širaš njihov prostor. Že v konceptualni fazi namenja avtor veliko vlogo gledalcu, opazovalcu, uporabniku, recimo, to mislim na Dragana, nariše mesto, kam naj stopi, predpiše, kako naj se giblje. Konceptualni projekt pri njem ni oblikovalno v smislu, da pravila in navodila predhodijo umetniškemu projektu in oblikovanju, ampak predhodijo tudi obnašanju gledalca. Tudi na njega, on pri vseh teh delih ogromen misel, tudi pogosto to pedagoško funkcijo tudi zraven vključuje. Pregled Draganovih umetniških projektov, kot sem jih gor videl, je ilustrativen pregled tudi prispevka zgodovini vizualne kulture na Slovenskem in njenih inštitucij, recimo TV Slovenije, ne, kako so oni v pristopah kulturnim in umetniškim vsebinam. In tudi oni z Nušo sta delala projekte za nje. Pomembno vlogo pa tako pri njegovih projektih, kot tudi pri tej retrospektivi, zauzema tudi sodelovanje s Fakulteto za računalništvo in informatiko Univerze v Ljubljani, predvsem s profesorjem dr. Francetom Solino in sodelavci, programeri, ki jih zadnja leta tudi stalno srečujem pri razstavi in so in je izreden pomemben tudi za, na oddelku za video in nove medije na LUO, kjer so bili v pomoč in so v pomoč študentom pri njihovih delih. Skratka, gre za razstavo,
ki prečka vrsto področji. Ne gre samo za elitno umetnost, ampak tudi za množično kulturo, družbo, politiko, medije. Umeščena je v svet medijev, TV in video, kulture, filma in tudi v konceptov, se pravi, miselnih paradigam. Prav zato smo začeli to predavanje z referenco na današnja družbena omrežja, na tekmo med kulturnimi vsebinami za vstop v prime time, se pravi za prvo nivo pozornosti. Današnje zgodbe se tkejo na zaslonskih napravah s pomočjo specifike, ki odpirajo družbena omrežja. To smo videli to kratko aplikacijo za mobilnik Elena Bigelova v tem, kako ropati banko. Dragan je imel vse desetletja predstavljeno v sobah, ki si kronološko sledijo v smislu za zeitgeist, za medije in tehnologije, ki so bila pomembna referenca njegovega dela, za spremembe v zaznavanju, za zamenjave kulturnih paradigam. Zato mislim, da je ta razstava tudi ilustrativna, pomembna za širšo publiko in ne za strokovnake. Evo še zadnji diapozitiv. Ta razstava vrže rokovico v prostoru, spravi ga podobno kot čas iztira. To pa pomeni, da prostor razstave ni več nekje njutnovski in absolutni, napolnjen kot zabojnik, kot kontejner s predmeti, ki imajo v njem točno določeno mesto. Prostor te razstave je dinamičen, je relacijski. Uživo ga svojo hojo, ogledovanjem in preizkušanjem objektov se ustvarjajo tudi obiskovalci. Če parafraziramo, ki lahko pridejo, vstopajo v te razstavne prostore levo ali pa desno, mislim skozi pri koncu ali pa pri časovnem začetku, v bistvu nič ne zgrešijo. Če parafraziramo Desartoja, lahko rečemo pač njegovo teorijo o predvsem o pescu v tem mestu in o njegovi aktivni vlogi glede na taktike in strategije, pač tisk je na vrh nebutičnika vid sam od gor to, kar se v mestu dogaja. Pesti od spodi razvijajo svoje taktike in tkejo neke zgodbe s svojo hojo. Lahko tudi rečemo, da galerija priskrbi material in pisala za zgodbo, ki pa jih z ogledi piše obiskovalce. Tudi ogled take razstave je neka zgodba in za njo so bistveni pa prav te gledalci, ki uživo vstopajo v ta prostor in ga svojimi ogledi nekje modificirajo, neko energijo vnašajo van in tudi po svojo interpretacijo. Skratka, jaz bi pač s tem zaključil to predavanje, se vam zahvalil za to pozornost, pač nisem bil tako kratek, kot so te formati v sodobni množični kulturi, upam pa, da tudi ne preveč dolg. Hvala lepa.